Rdeča kapica. Bila je nekoč majhna, srčkana deklica, ki jo je vzljubil vsakdo, če ga je le pogledala. Najrajši pa jo je imela njena babica. Ta sploh ni vedela, kaj vse bi ji dala. Nekoč je podarila kapico iz rdečega žameta. Ker pa je kapica tako ljubko pristajala in ker tudi sama ni hotela nositi nič drugega več, so ji rekli Rdeča kapica. Nekega dne je rekla njena mama: Na, Rdeča kapica, tu imaš kos pogače in steklenico vina. Nesi to babici. Babica je bolna in slaba in to ji bo dobro delo. Okrepčala se bo. Hitro se odpravi, da ne bo prevroče. In ko prideš v gozd, hodi lepo naravnost po poti in ne tekaj po stranskih stezah, da ne boš padla in razbila steklenice. In babica ne bi dobila nič. In ko vstopiš v sobo, ne pozabi voščiti dobro jutro in ne kukaj prej po vseh kotih in kotičkih. Vse bom napravila, kakor je treba, je rekla Rdeča kapica in dala mami roko. Babica pa je imela hišico 2 uri daleč od vasi, sredi gozda. Ko je Rdeča kapica prišla v hosto, je srečala volka. Ker ni vedela, kakšna zver je to, se ga ni nič bala. Dobro jutro, Rdeča kapica, jo je nagovoril volk. Kam pa že tako navsezgodaj? K babici sem namenjena. Kaj pa imaš pod predpasnikom? Je vprašal volk. Kos pogače in vino. Včeraj smo pekli, zato naj se bolna in slabotna babica s tem malo okrepča. Rdeča kapica, kje pa stanuje tvoja babica? Pod 3 visokimi hrasti je njena hišica. Okrog je leskova meja z lešniki, je razložila Rdeča kapica. Je pomislil volk, to bo masten prigrizek, ki bo še bolje teknil kakor babica. Lepo zvito se je treba lotiti, pa bom obe pohrustal. Stopajoč nekaj časa vštric Rdeče kapice pa je dejal na glas: Poglej no, Rdeča kapica, te lepe cvetlice, ki stoje tu okrog. Zakaj si jih malo ne ogledaš? Mislim, da ne slišiš niti, kako milo prepevajo ptički. Tako zamišljeno hodiš po stezi, kakor bi šla v šolo. Pa je vendar tako zelo veselo in zanimivo tu v gozdu. Rdeča kapica se je ozrla okrog sebe in ko je videla, kako poplesavajo sončni žarki skozi drevje in koliko je vse okrog lepih cvetk, je pomislila: če natrgam šopek za babico, jo bo to gotovo zelo razveselilo.
tako zgodaj je še, da bom le še prišla pravi čas. Stekla je s poti v gozd in začela trgati cvetlice. In ko je katera odtrgala, se je zdelo, da je malo bolj stran druga še lepša. In tako je zabredla še dalje globje v gozd. Volk pa jo je medtem ubral naravnost proti babičini hišici. Ko pa je prišel tja, je potrkal na vrata. "Kdo je zunaj?" je vprašala babica. "Rdeča kapica, prinesla sem ti pogače in vina, odprimi." "Kar na kljuko pritisni," je rekla babica. "Preveč sem slaba in ne morem vstati." Volk je pritisnil na kljuko. Vrata so se odprla. Volk pa je šel, ne da bi bil kaj zinil, naravnost k postelji in požrl babico. Nato si je oblekel njeno obleko, si posadil njeno čepico na glavo, legel v njeno posteljo in zagrnil zavese pri postelji. Pa je tekala za cvetlicami in ko jih je toliko nabrala, da jih ni mogla več nositi, se je spet domislila babice in odpravila se je na pot k njej. Začudila se je, da so vrata odprta. Ko je stopila v izbo, jo je tako čudno obšlo, da je pomislila: "Jej, deta no, tako tesno mi je danes pri srcu, pa sem bila drugače zmeraj tako rada pri babici." Vzdihnila je in rekla glasno: "Dobro jutro!" A odgovora ni bilo. Zato je stopila k postelji in odgrnila zavese. Pred njo je ležala babica. Babica s čepico globoko potisnjena na obraz in tako čudna je bila videti. "Joj, babica, kako velika ušesa imaš!" "Da te lahko bolje slišim." "Joj, babica, kako velike oči imaš!" "Da te lahko bolje vidim." "Joj, babica, kako velike roke imaš!" "Da te lahko bolje zgrabim." "Joj me, babica, zakaj imaš tako grozno velika usta?" "Da te lahko bolje požrem." Je zarenčal nenasitni volk, bil v skoku iz postelje in požrl rdečo kapico. Ko je volk tako nasitil svojo požrešnost, je legel spet nazaj v posteljo, zaspal in pričel smrčati, da je kar odmevalo. Pa je prišel mimo hiše lovec. Slišal je to in pomislil: "Kako smrči stara žena, pogledati moram, če se ji ni kaj zgodilo." Stopil je v sobo in ko je prišel do postelje, je videl, da leži volk v njej. "Ha, tukaj sem te našel, marcina stara," je rekel. "Dolgo sem te že iskal." Že je hotel nameriti puško, kar se je domislil,
da je volk morda požrl babico in da je mogoče še lahko rešil. Zato ni ustrelil, marveč je vzel škarje in spečemu volku prerezal kožo. Zagledal je Rdečo kapico in ko je še malo razparal, je skočila deklica iz volka. Kako me je bilo strah, je rekla. Kako temno je bilo v volku. Nato je prišla ven tudi stara babica, še živa, in je komaj še dihala. Rdeča kapica pa je naglo prinesla nekaj debelih kamnov, ki so jih stlačili volku v trebuh. In ko se je ta prebudil, je hotel pobegniti. Kamni pa so bili tako težki, da je kar omahnil in padel mrtev na tla. Vsi trije so bili židane volje. Lovec je vdrl volku kožo in odšel z njo domov. Babica je pojedla kos dobre pogače in popila kozarček vina, ki ga je prinesla Rdeča kapica. Tako si je spet opomogla. Rdeča kapica pa je premišljevala: nikdar več ne smeš uhajati s poti in sama tekati po gozdu, če ti je mama prepovedala. Kako hudo bi bilo ubogi mami, če bi ostala jaz v volku.